Hej, jaz sem Ana in spet te pozdravljam v svoji Guda Fooda kuhinji. Banana split je ena izmed mojih najljubših poletnih sladic. Danes pa vam bom pokazala recept za pito, ki ima banano skrito vmes, zato sem jo poimenovala Banana Skrit. Poglej video do konca, da ti povem, kako lahko dobiš Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Najprej bomo pripravili podlago. Vse, kar rabiš, je kuhinjski robot. V njem zmešamo 180 g moke, eno žličko pecilnega praška, 30 g mletih lešnikov in eno vrečko vaniljevega sladkorja. Ok, takole bo super. Dodamo še 90 g masla, jajce, 2 žlici javorjevega siropa in dobro pregnetemo, da dobimo testo. Tale kepa gre zdaj v vrečko in za pol ure v hladilnik, med tem si ga pa jaz vzela malo na izi. Tako, testo je zdaj pripravljeno, da ga razvaljamo. Valjanje lahko tudi izpustimo in testo takole s prsti pritisnemo ob dno pekača. Potem pa testo z vilicami takole prebodemo. To je zato, da se med peko preveč ne napihne. Testo je zdaj ready za pečico. Pečemo 15 minut na 160 stopinj. Medtem ko se testo peče, lahko začnemo s pripravo spodnje kreme za banana skrit. Potrebujemo 140 g zmrznjenega sadja, eno žlico medu, 30 g sira mascarpone in 140 g kokosovega mleka v pločevinki. V bistvu uporabimo samo maščobo, ki se je nabrala na vrhu pločevinke, ki smo jo čez noč postavili v hladilnik. Tako, krema je zdaj fertik, tako da jo lahko enakomerno razporedimo po pečeni in ohlajeni podlagi. Zdaj pa skrivni bananin del recepta. Ta del je tudi najbolj easy. Dve banani narežemo na koščke, jih premažemo s sokom limete, potem pa te koščke enakomerno razporedimo po kremi. Ej, ampak a mora biti bananina skrivnost ali lahko tudi, ne vem, jagodna ali pa borovničeva skrivnost? Itak, to je najboljši del tega recepta, za nadev lahko uporabiš katerokoli sadje. Napiši spodaj komentar, s katerim sadjem bi bila po tvojem mnenju ta pita najboljša in dodaj hashtag Sladki petek. Med vsemi bomo naslednji teden izžrebali 3, ki boste prejeli Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Še eno kremo zmešamo, pa smo, no v resnici je bolj smetana kot krema. Vzamemo 150 g kokosove smetane, 100 ml sladke smetane in 2 žlici sira mascarpone. Vse to stepemo in takole nabrizgamo po kremi, da skrijemo banane. Preden tole postrežete, za vsaj eno uro postavite v hladilnik, da rata krema bolj čvrsta. Tadam! To je moj banana skrit. Ful je bilo škoda, če se omejite samo na banane, to je popoln recept za eksperimentiranje. To je bil četrti Guda Fooda recept na Lidlovem YouTube kanalu. Prihaja jih pa še ful več, tako da ne pozabi na subscribe gumbek tamle spodaj in se vidimo naslednji mesec. Čau!